posneli, pol naknadno posnete objavljali na spletu. Na koncu ste vabili no, tudi, da postavite neko vprašanja in pa pač med predavanjem pa pač nekaj krajša pauza tudi. Ja, prvi govorec je, kot rečeno, dr. Marko Požan, ki je med drugim sociolog, ustanovni član inicijative za demokratični socializem, bil je tudi strokovni sodelavec pri Združeni levici, med drugim je napisal knjigo Marksova teorija vrednosti in razredov, prevedel spise o sodobnem imperializmu Samirja Amina, na podlagi katerih je kasneje tudi napisal študijo, ki služi kot neka podlaga za današnje predavanje. Kot se rečeno, na predavo bo v kitajski, znotraj nekih konceptov, ki so velikrat uporabljali dost nereflektirano ali površno, tako nasploh kot v kontekstu kitajske, to so imperializem, socializem, kapitalizem. To je zaenkrat to, najlepša hvala, da si prišel, pa bom kar predal na sebe. Hvala lepa. Dobar večer, dobar dan, ko želite, sicer noter je večer, zunaj je dan. Lejte, moram reči, da sem malo okleval, ko so me organizatori prosili za to predavanje in sicer zato, ker ne govorim rad o stvarih, na katere se ne spoznam dobro. Vendar sem na koncu pristal vseeno, zato ker danes o Kitajski govori veliko ljudi, ki se ne samo, da ne spoznajo na Kitajsko, ampak ne poznajo osnovnih pojmov, s pomočjo katerih bi lahko razumeli, kaj se tam dogaja. Zato pa ti ljudje tisto, kar vejo, nategujejo na tisto edino kopito, ki ga poznajo. To je po ekonomiji meščanska ekonomika in na področju vede o mednarodnih odnosih tako imenovani realizem. In zaradi tega uspehe Kitajske na gospodarskem področju pripisujejo tistemu, kar je v njej kapitalističnega in ji predpisujejo razne recepte, ki so jih včasih predpisovali bivšim ostalim socialističnim državam in recimo državam Latinske Amerike. Čeprav ti recepti teh držav niso nikoli pripeljali do razvitosti. Zaradi tega tudi politiko Kitajske, ti tako imenovani realisti, tolmačijo kot nekakšen novi imperializem in nas, ki smo, če lahko tako rečem, vzhodnjaki, geopolitično, pa pripričujejo, da bo ta kitajski kapitalizem za nas boljši od, za nas slabši od njihovega zahodnega. No, jaz bi rad na mesto teh apologetskih ideologij ponudil nekaj osnovnih konceptov marksizma in nekaj hipotez, ki jih lahko na tej osnovi izpeljemo. Predavanje pa sem razdelil na tri dele. V prvem delu, kot je uvodničar povedal, bi rad od poljudnega razumevanja imperializma vas prepeljal do marksističnega koncepta. V drugem bi rad razložil, kaj je tisto, kar je značilno za sodobni imperializem v primerjavi z ostalimi prejšnjimi, preteklimi oblikami, ker tega ne gre mešati. In v tretjem delu pa bom najbolj moral zagristo to, kar nas verjetno vse najbolj muči, to je vprašanje, ali je Kitajska socialistična, ali je kapitalistična, oziroma ali je imperialistična, ali ni imperialistična. Torej, če začnemo z vprašanjem, kaj je imperializem, je torej moj odgovor ta, da pogovornem jeziku imperializem ponovadi ali neka težnja po obladovanju tujih ozemelj ali pa, če bo zgodovinsko gledano, se to ta izraz nanaša na politiko ponovadi takih večnacionalnih držav in zlasti imperijev. Ne? V marksistični terminologiji pa je marksizem zgoščeno rečeno sistem nadvlade v mednarodnih odnosih, ki omogoča akumulacijo kapitala. Ta povezava z akumulacijo kapitala je ključna in zato v imperializem ne spada recimo politika neimperialističnih, nekapitalističnih držav, kot je bil, ne vem, antični Rim, stara Kitajska ali celo Sovjetska zveza, ne, ker so čas govorili o Sovjetskem imperiju in tako naprej. Čeprav seveda obstajajo neke zunanje podobnosti, ampak to seveda ni dovolj za teorijo.
In tudi ni imperializem politika kapitalističnih držav, kadar ni saj posredno, če že ne neposredno, povezana z akumulacijo kapitala. Skratka, vsaka imperialnost, da tako rečem, še ni imperializem. Druga stvar, ne, ki bi jo rad v zvezi z imperializmom poudaril, v tem splošnem definiciji, je, da že od začetka nastanka kapitalizma kot svetovnega sistema in kapitalizem pravzaprav že od vsega začetka obstaja tudi kot svetovni pojav, ne samo kot pojav v eni sami državi, obstajata dva načina te akumulacije kapitala, ravno zaradi te omenjene nadvlade. Če to zelo poenostavim, bom rekel, obstaja nekaj, kar bi lahko rekli, čemu bi lahko rekli ekonomska in politična akumulacija. Pri ekonomski se profit pridobiva z ekonomskimi sredstvi, recimo z tehnološkimi izboljšavami, ki povečajo produktivnost dela, ki izumljajo nove načine zadovoljevanja potreb, novo organizacijo dela in tako naprej. Ne? Pri politični akumulaciji pa se pridobiva z neekonomskimi sredstvi, torej bodi si s politično, pravno prisilo, lahko včasih tudi s fizično silo. Nek tak bližnji primer je recimo tako imenovana tranzicija pri nas, ne, skratka, ko je bilo z političnimi sredstvi, včasih tudi z vojnami, prišlo do tega, da se družbena podjetja, družbena lastnina z denacionalizacijo in z lastninjenjem postala kapital in delavci iz samoupravljavcev zgolj mezdni delavci. Ne. No in tudi z kitajske zgodovine seveda poznamo take primere. Eden je že iz 19. stoletja, ko so zahodne vele sile, zlasti Britanija, z tako imenovano gunboat diplomacy, torej z vojaškimi sredstvi prisilile takratno Kitajsko, da je začela z njimi trgovati, oziroma so si razdelile njena pristanišča in vplivna območja na njenem ozemlju. In s tem dosegla, da se mora del kitajske proizvodne orientirati na trg kapitalistični in podrediti svetovnemu kapitalističnemu trgu. No, nekateri klasiki ekonomije, ne, ki so gledali razvoj kapitalizma praktično usporedno s tem, ko je nastajal, kot je bil recimo Adam Smith, pa tudi Marx in Engels so v obdobju, ne, ko so oni razvijali svojo znanstveno teorijo in se kapitalizem še ni razširil po vsem svetu, računali na to, da je ta politična akumulacija samo nek trenutni pojav, samo nekaj, kar se pojavlja na začetku kapitalizma, skratka neka prehodna faza. Kasneje, ne, se je pa pokazalo, da je to vendarle nek stalen pojav, da je to stalna oblika akumulacije na območjih, kjer so prvotne kapitalistične družbe osilile kapitalizem in potem ohranjajo svojo nadvlado. Skratka, na teh območjih, ki bomo imenovali obrobna ali periferna območja, poteka akumulacija kapitala pod nadvlado držav in gospodarskih organizacij iz središča. Vi seveda iz zgodovine poznate najbolj nazoren primer tega odnosa med centrom in periferijo, to je odnos med kolonijami in njihovimi maticami. Ne? Kajti, med tem, ko recimo v Britaniji akumulacija potekala pretežno z ekonomskimi sredstvi, kot rečeno z rastjo produktivnosti dela, delavci so bili pa pač pravno svobodni, torej mezdni delavci, so v kolonijah pretežno delo iz ljudi iz stiska z političnimi sredstvi. Ne? Ker tam ljudje niso bili nasploh, zlasti pa delovni ljudje, niso bili niti politično, niti pravno svobodni, ampak sta kapital, kolonialni kapital in kolonialne oblasti uporabljale bodi se tradicionalne oblike nesvobodnega dela, to je razne vrste podložništva, ki so jih že našli tam, ali so pa jim izumljali nove, recimo plantažno suženstvo. Ne? In zdaj bo seveda mogoče kdo vprašal, a je v kolonijah sploh obstajal kapitalizem, ne? Če zdaj jaz tukaj pravim, da sta prevladovala nesvobodno delo in politična akumulacija. To je pomembno vprašanje, ki se ga splača za trenutek, na katerega se splača odgovoriti, zato ker je tudi povezano tudi z vprašanjem, ali je Kitajska kapitalistična in socialistična država. Če hočemo dati smiseln odgovor na to vrstno vprašanje, je treba po mojem razlikovati med produkcijskim načinom in družbeno formacijo. Produkcijski način je
sklop produkcijskih odnosov z ustrezno pravno politično nadzidavo. Torej, kadar so produkcijska sredstva, torej zemlja, stroji, surovine, angažirana kot kapital za proizvodnjo dobička z meznim delom, ne, za kar morajo biti delavci vsaj pravno svobodni, torej ne smejo biti več vezani na feudalca, na zemljo, zemlja mora biti na prodaj, druga sredstva mora biti na prodaj, skratko, v tem primeru govorimo o kapitalističnem produkcijskem načinu. Tem kot družbena formacija je pa povezava več produkcijskih načinov znotraj ene družbe, od katerih je pa eden glaven. Glaven je pa zato, ker določa pogoje reprodukcije, vzdrževanja, delovanja vseh ostalih. Ne? Recimo, pri nas in tudi v vseh drugih evropskih družbah danes poleg kapitalističnega produkcijskega načina še vedno obstaja tudi mala blagovna proizvodnja, torej obstaja obrt, obstajajo družinske kmetije, obstajajo svobodni poklici in obstaja še en, smo temu tudi produkcijski način, neprofitni sektor javnih zlasti storitev in infrastrukture, ki tudi niso kapitalistične, vendar vsi ti produkcijski načini so v zadnji instanci podrejeni akumulaciji kapitala in zato je naša družbena formacija kapitalistična. In če zdaj to razliko upoštevamo, lahko rečemo, da so tudi periferne družbene formacije, kot so bile kolonije, recimo kapitalistične, čeprav ne, so tam predkapitalistični ali pa nekapitalistični produkcijski načini, recimo polfeudalno kmetijstvo, obrt starega tipa, so prevladujoči, ne, in kapitalistični produkcijski način je pa zelo nerazvit, mogoče v kakšnih specifičnih panogah, kot je pridobivanje kakšnih surovin. Drugač pa zelo malo, ne. Pa vendar so te družbene formacije kapitalistične, zato ker pogoje njihove reprodukcije vendarle določa kapitalistični produkcijski način. Razlika med tistimi centralnimi kapitalističnimi formacijami je samo v tem, da to v tem primeru ni domači kapitalizem, ampak tuji kapitalistični produkcijski način. Ali iz matične kolonialne države ali pa pač iz kakšne druge države iz centra. Zato lahko to prvotno definicijo mečkan izboljšamo, izpopolnimo in rečemo, da je imperializem sistem nadvlade središčnih kapitalističnih družbenih formacij nad obrobnimi. In oba ta dva kapitalizma sta prava kapitalizma. Ne? Ponovadi, ko apologeti kapitalizma govorijo o kapitalizmu, dajo zgled tega kapitalizma iz središča, ne vem, švicarskega recimo. Ne? Noben ne daje, ne vem, bangladeškega, pakistanskega in drugih perifernih kapitalizmov. Ne? In potem, če že kaj govorijo o tem, ponovadi razlagajo, da so eni še manj zreli, da še niso dozoreli in tako naprej. Akumulacijo. Če pa pogledamo stališča dela, je osnovna razlika med je pa osnovna izstopajoča lastnost obrobja ta, da na obrobju poteka presežno izkoriščanje delovne sile, torej delovnih ljudi, in če pogledamo ta isti proces z stališča malo fiktivnega naravnega okolja, pa izstopa presežna izraba naravnih dobrin. Te pojave vidimo povsod v tretjem svetu, ne vem, v tem, da proizvajalec kave od tiste skodelce, ki jo spije nekdo v eni evropski prestolnici, dobi mogoče kakšen cent ali pa dva, ne, medtem ko so ostalo vrednosti pa pač prilastijo neki drugi na tej lestvici. Te pojavi so izraziti najbolj v tretjem svetu, jasno, izraziti so tudi na Kitajskem, ampak najdemo jih tudi pri nas in mogoče, ker je en tak nazoren primer, jaz dajem vedno, zadnjih par let, na primer Magne, tiste znane tovarne v Hočah. Kaj ti? Tam naši delavci upravljajo primerljivo delo, če ne celo enako kot v tovarni v Gradcu, v Avstriji, vendar za bistveno niže plače. Ne? Torej so presežno izkoriščeni. Enako delo, niže plače. Poleg tega vemo, da je ta tovarna zgrajena na kmetijskih zemljiščih, ki bi v Avstriji najbrž stala bistveno več, če bi sploh bila na prodaj. Ne? To pa je presežna izraba naravnih virov. Seveda z vidika politične ekonomije je zanimivo vprašanje, pomembno vprašanje, kaj se zgodi z razliko med ceno delovne sile in naravnih dobrin v Avstriji in Sloveniji, oziroma v državi središča in državi obrobja. Kdo si to presežno vrednost prisvaja? Bazično sta dva scenarija. Če ta firma prodaje izdelke za isto ceno, kot če bi bili izdelani v tem primeru v Gradcu, si ona prisvaja imperialistično rento. Skratka, vsa ta razlika, ne, ki je ni bilo treba plačati delavcem,
ostane njenim lastnikom, ki imajo višji dobiček, ali pa recimo tudi matični firmi, ki potem določene kategorije zaposlenih plačuje bolj, recimo menedžerje, razne uradnike, marketing in tako naprej. Ne? V vsakem primeru, lastniki glavnine kapitala svetovno merilo so seveda kapitalistični razredi središča in njihove multinacionalke in oni si torej prisvajajo glavnino imperialistične rente. Drugi scenarij pa je, da ta firma zniža ceno izdelkov, da vem, da bo recimo bolj konkurenčna, in del razlike ne, prepusti kupcem, ki imajo potem za manj denarja kupijo isti izdelek. Temu pa pravimo neenaka menjava, ker kupci za manjši denar pridobijo večjo protivrednost. Ne? In tudi kupci, večina izvoza iz obrobja so seveda podjetja, javne ustanove, prebivalstvo središnjih držav in oni imajo koristi od te neenake menjave. Ne? V zvezi s tem samo še ena pripomba. V začetku nastanka svetovnega kapitalističnega sistema, torej od 16. stoletja naprej, sta presežno izkoriščene delovne sile in presežna izraba naravnih dobrin neposredna posledica politične nadvlade, ne, kolonializma. Ko so Španci, Portugalci, drugi kolonialisti zasedli Ameriko, so tamkajšnje naravne vere zaplenili, kako so temu rekli, in prebivalstvo bolj ali manj zasužnili. Ne. In za z njim ravnali celo tako slabo, da so morali začeti delovno silo uvažati zaslužene Američane, ki so potem delali na plantažah. Ne? Kar je mi glede nova oblika izkoriščenja, ki je prej ni bilo. Ne? To so, oni se sami izmislili, čeprav to ni mezno delo. Ne? No, dejstvo pa je, seveda, da po odpravi kolonializma, zlasti v drugi polovici 20. stoletja, so bile take oblike politične akumulacije kapitala in nesvobodnega dela odpravljene, in tudi v vzhodnoevropskih državah, kot je Slovenija, to ne, kolonializma pravega sploh ni bilo. Ne. Kar pomeni, da presežno izkoriščanje delovne sile in izraba naravnih virov nista samo posledici politične nadvlade, ampak tudi od ekonomske odvisnosti in zaostalosti, ki jo sami pomagata reproducirati. Ne. Kako to poteka? Ja, ne, če si kapital prisvaja imperialistično rento, ne, recimo, v državah vzhodne Evrope je polovica ali pa celo več kapitala produkcijskih sredstev v lasti tujih kapitalistov, pri nas malo manj, seveda si jo prenašajo, si tudi dobičke prenašajo v središče, v svoje matične države. Ne. In tudi, če ta mednarodni kapital vlaga v obrobje, ponavad vlaga predvsem v matično panogo, recimo vem, pridobivanje nafte, mineralov, ko doseže ta panoga nek plafon, zelo redko vlaga v druge panoge na obrobju. Zakaj? Zato, ker je zaradi neenake menjave notranji trg v teh obrobnih državah nerazvit. Ne? Vse si lahko predstavljate. Če so plače nizke, je kupna moč večine prebivalstva majhna in se enostavno ne splača. Ni donosno vlagati v proizvodno sredstvo za potrošnjo, ampak samo za izvoz. Ne? Posledica tega je, da se nerazvitost obrobnih družb, oziroma razvoj nerazvitosti, kot je rekel Andrej Gundel Frank, ali neenakomeren in kombiniran razvoj, kot je rekel Trotski, skratka, medtem ko se v središču bolj ali manj skladno razvijata oba glavna sektora gospodarstva, torej proizvodnja potrošnih dobrin za delavce, ne, ki imajo relativno visoke plače, in sektor proizvodnje produkcijskih sredstev, ki omogoča poviševanje produktivnosti dela, ne? Skratka, nekako se to dvoje sledi, na obrobju standard delavcev zastaja, proizvodna potrošnih dobrin in notranji trg ostajata nerazvita in kapitala primankuje posod, razen mogoče v izvoznih sektorjih, medtem ko ostale panoge ne, ostajajo pa nerazvite, zlasti kmetijstvo, ki je ponovat v teh državah največji sektor in je še predkapitalistično ali pa predindustrijsko, tudi obrt, ne? In pojavlja se ta fenomen, ko rodnost v teh državah pač vse začne naraščati, nastaja ogromno tega, če mu lahko rečemo, odvečnega prebivalstva, ki potem živi v slamih, favelah ali pa se izseljuje, skratka, ki ni ne v mestu, ne v vasi, nikjer ni za njega več, ni potreben temu sistemu. Ne? No, ko smo že pač pri vzhodni Evropi, ne, lahko rečemo, da je vzhodna Evropa eden od glavnih takih bazenov migrantske delovne sile, vsaj zlasti za Evropo.
In recimo zanimiv podatek je, da je od desetih držav, ki so doživeli v zadnjih 20 letih največji padec prebivalstva, jih je prvih 10 iz te regije. Ker je sicer njih samo kombinacija izseljevanja, ampak izseljevanje nizke rodnosti, ki pa seveda je tudi posledica tranzicije in upada standarda. Ne. Imate pa še hujše primere. Ena afriška država, zdaj se ne spomnim točno katera, mislim, da je ena od Gvinej, je staja podatek, da je leta 2010 skoraj 90% visoko izobraženih ali univerzitetno izobraženih njenih državljanov živeli v državah članicah OECD. Ne. Skratka, temu se reče beg možganov. Torej lahko zaključimo, da je imperializem nadvlada svetovnega središča na obrobje, kar smo že rekli, ki kapitalu omogoča presežno izkoriščenje delovnih ljudi in izrabo naravnih virov iz tega obrobja, ter ovira tudi njegov razvoj. To je, kar se mene tiče, značilnost vseh imperializmov od 16. stoletja do danes. Za nas je pa pomembno, kaj je pa značilno samo za sodobni imperializem. To je tisto obdobje imperializma, ki se je začelo recimo okvirno po letu 1945 in ki še vedno traja, kar se mene tiče. Zdaj, za začetek lahko damo eno tako iz Klausevicu podobno definicijo in rečemo, da je sodobni imperializem nadaljevanje nadvlade in presežnega izkoriščanja centra po periferije po centru z drugimi sredstvi. Seveda nismo veliko povedali s tem, razen to, ne, da razumemo, da po letu 1945-1965, skratka z dekolonizacijo, ni bilo več teh grobih, neposrednih, bom rekel, odnosov nadvlade v mednarodnih odnosih, oziroma se njihov obseg bistveno zmanjšal, niso več bistveni za ta sistem, ampak se je odvisnost središča od obrobja ohranjala z bolj posredno z drugimi sredstvi. In sicer s tem, da središnje države ohranjajo pet monopolov. Teh pet monopolov je formuliral že omenjeni prej Samir Amin. In bom zdaj na hiter naštel. Prvi je monopol nad tehnologijami, ki bi sicer obrobne države lahko prevzele, razvijale naprej, kar bi omogočilo razvoj domače proizvodnje in tudi družbeni napredek, recimo izkoreninjenje ozdravljivih bolezni. Ne? Ampak se to ne zgodi in to ni posledica spontanega delovanja trga, torej samo ekonomskih sil, ampak predvsem pravne zaščite, torej tega, da je intelektualna lastnina tako imenovana in sadovi, družbeni sadovi znanosti so privatizirani ali pa nacionalizirani v državah centra. Drugi monopol je monopol nad finančnimi tokovi ali pa nadzor nad finančnimi tokovi, s pomočjo katerega države središča narekujejo pogoje trgovanja, zlasti devizne tečaje, tok investicij, ne, kako bo šel kapital, posojila, tudi razvojna pomoč. Ne, in hkrati seveda omogoča ta proces prisvajanja imperialistične rente iz obrobja. Tudi ta sistem ni nastal spontano ali pa zaradi nekih apolitičnih ekonomskih zakonitosti, ampak je posledica političnega monopola, ki ga imajo v mednarodnih odnosih države centra in tudi v recimo mednarodnih ustanovah, kot so Svetovna banka, Mednarodni državni sklad in recimo dejstvo, da je dolar svetovna valuta. Tretji monopol, ki omogoča ta izkoriščevalski sistem, je obvladovanje naravnih virov planeta. Zdaj, danes mogoče ne obvladujejo središnje države do te mere naravnih virov, kot so jih takrat, ko je bil ves svet pač koloniziran po eni ali pa drugi vele sili. To je jasno. Lahko tudi rečemo, da je deloma ne, to obvladovanje naravnih virov posledica tega, da je tist kapital, ki je potreben, pa tehnologija, ki je potrebna za lažje ali pa za rentabilno izkoriščanje teh naravnih virov, je bil pač koncentriran v središčih. Ne. Hkrati to obvladovanje naravnih virov planeta ni bilo in še tudi zdaj ni mogoče brez političnega in vojaškega izseljevanja obrobnih držav, da te svoje naravne vire prepustijo izkoriščanje zahodnih multinacionalk. Ne. Nekatere od največjih svetovnih firm so poleg teh raznih Apple, Google, Facebooka in teh novih in Amazonov in tako naprej, še vedno te stare
firme, ki se ukvarjajo z ekstrakcijo kapitala, torej ne, British Petroleum, Dutch Royal Shell, ameriške in tako naprej, ne, ki črpajo doma in seveda tudi na tujem zlasti nafto in zemljski plin. Da ne govorimo seveda o drugih rudninah. Četrti monopol je obvladovanje komunikacij in sredstvo množičnega obveščanja. Tukaj ni samo obvladovanje prometa, ne, pomorskih tokov in tako naprej, trgovine, kar je sicer pomembna panoga in omogoča, da tisti, ki ima nadzor nad temi potmi, seveda si prisvaja velik del tega presežka, primenjavi blaga, gre tudi za, ne, kulturno in ideološko nadvlado glavnem ameriške potrošniške kulture in liberalne in rasistične ideologije, ki je pač pomembna tudi za vzdrževanje tega sistema, mogoče celo vedno bolj pomembna. In še zadnji, peti monopol, ki v bistvu v zadnji instanci vse te štiri ostale varuje, to je pa monopol nad vojaško silo, monopol. Ko govorim zdaj o monopolu, seveda ne, to je v bistvu prispodoba, ne, to ni zdaj ne uporabljamo v tem oskem ekonomskem smislu, ampak popolnoma jasno je, ne, da je danes samo ena vojska in to je ameriška vojska in ne danes, zadnjih 70 let, tista, ki lahko iz svoje iz ZDA ali pa iz vladi in baz, ki jih ima po vsem svojem svetu, o podpori svojih zaveznikov in odvisnih režimov ali celo brez, seveda usili v imperialistično ureditev skoraj v vsaki državi. Dobro, ko je bila Sovjetska zveza močna, je seveda ni mogla v Sovjetski zvezi ali pa v vzhodni Evropi, potem, ko ni bila več, danes se mogoče ne more tako neposredno na Kitajskem, ampak ne, bolj ali manj posod druge pa je lahko. Ne. To je to pomeni, ne, tista moja teza, da je sodobni imperializem nadaljevanje nad vlade z drugimi sredstvi. Ne. Ampak bistvo ostaja isto. Ne. No, še ena lastnost sodobnega imperializma je pomembna. Tukaj se mi zdi, da se dela skoraj največ napak in to je ta, da je poleg spremenjene oblike nadvlade centra nad periferijo, po kateri se bistveno razlikuje od predhodnih oblik imperializma, je njegova lastnost tudi ta. Če si vi zamislite, jaz nimam natančne predstave, koliko vi, ker nismo čisto ista generacija v glavnem, kakšno predstavo imate o imperializmu, kaj so v srednji šoli vaši pa osnovni učili o kolonializmu in imperializmu. Ampak dobro, predvidevam, ne, da to še poznate, da je klasični imperializem, tisti, ki je obstajal približno od združitve Nemčije 1870-71 do 1945, za njega je bilo začelno rivalstvo med imperialističnimi državami, ki so se spopadale med sabo za nadvlado. Vsaj v regiji, če ne celo v svetovnih razmerah. In to rivalstvo je bilo tako močno, da je dvakrat preraslo v globalni svetovni spopad, v prvo svetovno vojno in drugo svetovno vojno. No, en tak globalni spopad je bil že pred obdobjem klasičnega imperializma, praktično njegovom na začetku 19. stoletja, ne, napoleonske vojne. No, ampak kakorkoli, v obdobju klasičnega imperializma zaradi tega rivalstva lahko govorimo o angleškem, francoskem, nemškem, japonskem imperializmu, skratka o več imperializmih in o imperialističnih taborih. Po drugi svetovni vojni pa ni več rivalstva, so samo še manjše napetosti. Tega rivalstva ne more biti, ker so se tradicionalni imperializmi, recimo francoski in britanski, zlomili in je nastopila popolna prevlada ZDA. Če pomislite na teh pet monopolov, ki sem jih omenil, ne, boste videli, da so ZDA v vseh pogledih, v vseh teh petih pogledih neprimerno močnejše, ne samo od katerekoli posamične druge imperialistične države, to je itak evidentno, ne? Ampak tudi v vseh teh drugih imperialističnih držav hkrati in skupaj. Ne? In zato je seveda popolnoma jasno, da kakršnekoli boja za hegemonijo med njimi ne more biti. In zato je moja teza ta, no, tudi to sem prevzel od Amina, da je leta 45 okvirno nastopila faza kolektivnega imperializma pod vodstvom ZDA. Ne? Kar pomeni, da je vzdrževanje tega sistema popolnoma odvisno od ekonomske, vojaške in politične moči ZDA in da vse, kar ovira reprodukcijo ameriškega gospodstva, v bistvu ovira vzdrževanje, obstoj
imperializma kot takega. Ne? In so druge države v njem odeležene samo, če njihovi posebni interesi niso, je to malo filozofsko rekel, če njihovi posebni interesi niso nasprotni splošnimi interesi ameriške hegemonije. Ne vem, mogoče me bo kdo popravil, ampak, če se jaz prav spomnim, recimo zadnji samostojni poskus Velike Britanije in Francije, da bi svoj parcialni interes uveljavile z vojaškimi sredstvi, je bil leta 1956 ob sueški krizi, ne, ko so napadle, Egipt skupaj z Izraelom, ampak ne, so potem po intervenciji ZDA in protestih Sovjetske zveze, čeprav so že zasedle, ne, sueški prekop, se morale omakniti. Ne. Od takrat naprej niti za samostojne akcije v svojih domenah niso več, bom rekel, sposobne. Ne. Francozi so zgubili vojno v Vietnamu, so rabili, so se omaknili in so nadevali Američani tam, ker so oni končali. Ne. Dobro, Velika Britanija, to je mi treba priznati, je še eno intervencijo samostojno opravila, ki pa ni bila nasprotna z ameriškimi interesi. To je bila vojna za Maldivske otoke, oziroma, če uporabno imperialistično ime, za Falklandske otoke, ne, leta 1982. Takrat so v glavnem sami se vojskovali, ampak to ni bila, ne, to so, da ni bilo nobene nasprotje z ameriškimi interesi. Skratka, pa tudi zdaj, ne, ob tej sedanji ukrajinski krizi, vidite, da so imperialistične države pač popolnoma enotne. Skratka, nastopljajo obdobje kolektivnega imperializma, ni več rivalstva, pravga med imperialističnimi silami, namesto antagonističnih odnosov so zdaj njihovi odnosi solidarni, rečemo temu. No? Ne vidim božjega izraza kot to. No in zdaj smo omenili dve lastnosti, ki so značilni za ves sodobni imperializem, od leta 45 do danes. In zdaj za konec je treba še eno lastnost omeniti, po katerem pa moramo to obdobje sodobnega imperializma razdeliti na dva dela. En del, ki se je končal tam nekje okrog leta 90, in ta obdobje, v katerem mi še zdaj živimo. In to razliko bomo opazili, če se vprašamo, kaj je zunaj tega imperialističnega sistema. Tako bi rekli filozofi, če ima ta sistem kakšno zunanjost. Ne? In gledajte, tako je. Ne? Sodobni imperializem je nastal, kot rečeno, po propadu tega klasičnega imperializma. Bil je posledica več stvari, v glavnem tega, da se je fordistični kapitalizem najprej najbolj razvil v ZDA in da so se te stari imperiji v medsebojnih svetovnih vojnah pač uničili. Tretji dejavnik, ki ga pa tudi ne gre zanemariti, je pa odpor obrobnih držav. In tukaj je razlika, boste zavili zakaj. Med pred 1990 in po. Zdaj, ta odpor obrobe je seveda potekal od začetka kolonizacije. Ne? Že v 19. stoletju so se nekatere države uprle kolonizaciji, recimo Burma, ali pa so bile že napol kolonizirane, pa so se poskušale osamosvojiti, recimo Egipt. Ponekod ne, je v velikih vojaških odporov je prihajalo, recimo v Indiji, upor se pojo in tako naprej. V nekaterih primerih, ne, po nekaterih polkolonialnih državah, kot je bila Kitajska, so prišlo velikih oporov, lahko rečemo že revoluciji, kot je bila Tajpinška revolucija, ko je v bistvu že bilo na dnevnem redu ne samo to, da bi nek status quo ohranjali, da bi pač rekli, lejte, imperialisti, vi imate svoj sistem, ampak na naši meji puste, da mi imamo tukaj svoje neko pač predkapitalistično staro izkoriščevalsko ureditev. Pustite nas primeru. Ne, v primeru tajpiškega upora je prišlo že do zavestnega preoblikovanja odnosov v kitajski družbi in tudi poskusov preoblikovanja njenega položaja v mednarodnih odnosih. Torej, bil je odpor proti feudalizmu in imperializmu hkrati. In v tem je zelo dober članek Samirja Mina, ki primerja revolucijo v torej, Pariško komuno, ker sicer bila mečkem kasnej, in tajpinški upor, ne, da pokaže v bistvu, da so ta protislovja znotraj kapitalizma med delom in kapitalom in znotraj in v okviru kapitalizma kot svetovnega sistema med centrom in periferijo, pravzaprav ne, izbruhala in doživela odpor že praktično sredi 19. stoletja, ko sistem še sploh ni bil sklenjen. Ne.
No, kakorkoli, pustimo zdaj tajpinški upor, tak protiimperializem tega tipa, ne, se je razmahnil po prvi svetovni vojni in dosegel po drugi svetovni vojni vrhunec in v tem času so se oblikovali tri vrste odnosa med obrobjem in središčem, ki sem ga jaz nekako tako ad hoc klasificiral. Najradikalnejši prelom z imperialističnim sistemom je bil v državah, kjer je bila socialistična revolucija. Torej v Rusiji, Jugoslaviji, na Kitajskem, na Kubi, v Vietnamu in še ponekod drugod. Ne? Tukaj je bila razredna sestava teh gibanj, ki so dosegle to revolucijo taka, da je šlo za recimo temu narodno-osvobodilna gibanja, v kateri so prevladovali delovni razredi, torej delavstvo in kmetje, ne, ker so bile to kmečke družbe. Izvedle jih je pa gibanje pod vodstvom komunističnih strank. Zato bi to lahko imenovali socialistični protiimperializem. V večini kolonij, oziroma v tistih kolonijah, kjer je prišlo do odpora, so bili sicer nosilci protiimperializma vladajoči razredi, temu se reče v žargonu nacionalna buržoazija, torej domači kapitalisti, srednji razred, upravitelji teh držav pod kolonialnimi režimi, ki sta jim bila neodvisnost države in modernizacija teh prejšnjih kolonializiranih dežel v razrednem interesu. Ne? To temu pravim nacionalistični protiimperializem. Primeri so večina držav verjetno v gibanju neuvrščenih, kot je recimo Indija, Egipt, arabski svet, ne, in množica tudi afriških držav. No, marsikje, če ne večinoma, pa je dekolonizacija izvedla kompradorska buržoazija. Kaj to pomeni? To je bila torej bivša kolonialna birokracija, potem tradicionalni vladajoči razredi, to so bili razno razni veleposestniki, gospodari delovne sile. Čas je temu rekli feudalci, ne, čeprav zunaj Evrope ni bilo feudalizma v tem ožjem smislu besede. No in te razredi so imeli podporo zlasti ZDA in včasih tudi njihovih lastnih kolonialnih vele sil. Kako ne, zakaj so imeli njihovo podporo? Zato, ker je bil to skupni interes. Ne. ZDA so uvajali nek nov način izkoriščanja centra po periferiji, kjer niso hotli, da bi neki Francozi, Nizozemci, ne vem kdo, z nekimi svojimi monopoli prepovedoval izvoz kapitala, surovin in tako naprej, trgovanje z njihovimi kolonijami, ampak jim je ustrezalo, da so to formalno neodvisne države, ampak samo formalno neodvisne države, še vedno pa je ostal ta moment politične in politično-ekonomske neodvisnosti. Ne? Zato bi temu lahko rekli neokolonializem ali tudi latinoamerikanizacija, ne? Ker so države sicer formalno neodvisne, ampak ekonomsko in dejansko pa na različne načine odvisne in zaradi tega seveda potekajo te procesi presežnega izkoriščenja, ki smo jih omenili. Torej, to je glavna razlika, skratka, da v prvem obdobju sodobnega imperializma se je imperializem imel neko zunanjost, opiral se mu je proti imperializem različnih tipov, medtem ko po letu 1990 proti imperializma kot svetovnega zgodovinskega pojava ni več. To je teza, ki je zelo krepka, s katero bi mogoče kdo od vas polemiziral. Jaz ne pravim, da ni bilo nobenega proti imperializma ali pa da ga danes ni nikjer več, ampak kot svetovno zgodovinski pojav, ki bi bil pač samostojen in avtonomen faktor svetovnega zgodovinskega razvoja, pa je bil likvidiran in imperializem se je na nek način univerzaliziral povsod. Ne? To se je zgodilo, kot rečeno, okrog leta 90, po dolgih procesih, ko je najprej na Zahodu bila tako imenovana neoliberalna kontrarevolucija, ko je socialistični blok bil poražen v hladni vojni, ko sta pravzaprav potem s časoma zgilila tako socialistični protiimperializem kot tudi ta nacionalistični in so se skoraj vse države integrirale v sistem kolektivnega imperializma. Ta sistem bom zdaj na kratko opisal, prej sem govoril, kot da ga poznate, se jaz sem prepričan, da ga v glavnem poznate, samo mogoče teh mehnih distinkcij, ne, pač, ki niso v obtoku, pa verjamem, da bi se s tem marsikdo, ki tudi ki nima, ksi strinjal, ker so stvari evidentne. Ne. Na eni strani imamo središčne države, na drugi strani imamo obrobne države. Znotraj tega središča so recimo pogojno rečeno tri kategorije. Imamo čist na vrhu imperialistično središče. To so stare kolonialne države, razen Rusije, potem so zraven tudi stare neodvisne evropske države, kot je Švica, Avstrija, Skandinavija,
in nova središča, ki so se v nekdanjih naseljenskih kolonijah razvila, torej ZDA, Kanada, Avstralija, Nova Zelandija. Zraven tega središča imperialističnega je še neko njegovo neposredno obrobje, to smo mi, torej Južna Evropa, Srednja Evropa, to so države, ki so, kot sem prej pokazal na primeru Magne, vedno tudi same presežno izkoriščene, vendar je stopna izkoriščena iz različnih razlogov, prvič zaradi bližine, drugič zato, ker so te države visoko industrializirale, se že prej, ta stopna izkoriščena ni tako visoka kot na pravem obrobju. In potem je še tretja skupina držav, ki imajo posebno vlogo pri ohranjenju imperialističnih monopolov, zato imajo tudi nekoliko privilegiran položaj, recimo Južna Koreja, Tajvan, Izrael, imajo specifične vojaške in industrijske funkcije v tem sistemu. Na drugi strani imate države kot je Saudska Arabija, Kuvajt, Katar, skratka ta te despotije bližnje vzhodne, ki imajo iz vojaških in tudi energetskih razlogov poseben privilegiran položaj. Med obrobnimi državami v resnici lahko razlikujemo pravzaprav samo dve stopni. Eno so tako imenovane subimperialistične države, ki so sicer njihovo prebivalstvo, je sicer tudi samo presežno izkoriščeno, tudi one so velike izvoznice, relativno poceni surovin in tako naprej, vendar so hkrati zaradi svoje velikosti, oddaljenosti in tako naprej, relativno avtonomne, mogoče imajo celo svoje kakšne vplivne sfere, recimo Brazilija, Argentina, Južna Afriška republika, nekatere bi rekli Ruska federacija, nekatere bi rekli celo Kitajska. S tem se ne strinjam in v kratkem bom tudi povedal, zakaj. Potem so pa zatirane države, torej večinoma so to nekdanje kolonije, v Afriki imate praktično same take države, v Južni Aziji skoraj da same take države in tudi na vseh drugih celinah jih najdete med tistimi državami, ki so najrevnejše tudi na drugih celinah. To so pač države, kjer so vsi delovni razredi presežno izkoriščeni ali pa, ne, če niso zanimivi za izkoriščenje, takih je največ v Afriki, ne, pa tvorijo odvečno prebivalstvo, ki se izseljuje v center. Neka izjema je mogoče, no, to dopuščam, recimo temu slabo integrirane ali pa slabo integrirane izjeme, med katere spadajo recimo ostanke realnega socializma v Severni Koreji, na Kubi, deloma, zgolj deloma v Vietnamu. Potem imate ostanke teh radikalnih modernizacijskih ali pa narodnoosvobodilnih režimov, recimo v arabskem svetu, Sirija mogoče. Imate tudi neke nove poskuse socialistične preobrazbe, no, take bolj manj radikalne, recimo v Boliviji, Venezueli in tako naprej. Ne, ampak to je globalno gledano relativno malo držav. Zato je moja hipoteza, moja teza ta, da je današnji imperializem, današnji, torej ta, ki se je začel po letu 90, si kolektivni imperializem brez protiimperializma. Kar pa ne pomeni, da so vse države v imperialističnem taboru in da ne bo nekoč spet nastal nek novi protiimperializem. No in če bo nastal nek novi protiimperializem, bo po mojem mnenju ne imela pomembno vlogo, lahko pomembno vlogo imela Kitajska, ki ni, kot rečeno, ni po mojem mnenju v imperialističnem taboru in bi lahko iz treh razlogov prispevala k razvoju nekega novega protiimperializma. In sicer zakaj? Prvič zato, ker po mojem na Kitajskem ni ali pa še ni, če želite, prišlo do obnove kapitalizma, kot v večini drugih realsocialističnih držav. Drugič zato, ker se produkcijske sile na Kitajskem izjemno hitro razvijajo in Kitajska postaja danes je postala že največji industrijski sistem na svetu. In tretjič, ker niti Kitajska, niti ostale države obrobja ne bodo mogle po kapitalistični poti, torej brez neke inovacije v notranji ureditvi in v mednarodnih odnosih, ki lahko rečete alterglobalizacija zaradi mene, ne bojo mogle premagati teh ekonomskih, demografskih in okoljskih težav, ki so očitno pred nami. Ne? Okoljskih veliko slište, o tem verjetno ni treba posebej govoriti, demografske si lahko tudi predstavljate, če bo čez
par desetletij 10 milijard prebivalcev, ne, pa že tele presegajo okoljske nosilnost planeta, že te nimajo kam iti, se množično selijo in tako naprej živijo v favelah, slamih, begunskih taboriščih. Potem si lahko predstavljate, kam to pelje. No, ekonomsko bom pa potem povedal. Skratka, zdaj smo torej že pri vprašanju same Kitajske. Sen bi mogoče povedal besedo dve o tem, kako uporabljam izraz realni socializem, ker tudi tukaj je precej nesporazumno. Ta izraz uporabljam zato, da bi poudaril, da je bilo v teh državah odpravljen kapitalizem, ni pa še nastala socialistična družba v pravem pomenu. V vseh teh državah je po obdobju revolucije nastopilo obdobje termidorja, to je izraz iz francoskega revolucionarnega koledarja, pomeni pa, da je prišlo do blokade nadaljnih revolucionarnih procesov, ni bilo več nadaljne izgradnje socializma, vendar obenem tudi ni prišlo do obnove ali restauracije kapitalizma. Ne? Skratka, te revolucije so podržavile produkcijska sredstva, tovarne, infrastrukturo, zemljo, naravne dobrine in tako naprej in so tudi odpravile tržne odnose med njimi. Ne? In zato so kapitalistični odnosi bolj ali manj odmrli. Ker pa teh podjetij, tega kapitala, te zemlje in teh političnih procesov niso obvladovali delovni ljudje, ki so bili v bistvu še zmeraj v meznem odnosu do njih, ampak nek novi srednji sloj, ki sem v Sovjetski zvezi rekla nomenklatura, je bil tudi onemogočen razvoj socialističnega produkcijskega načina in socialistične demokracije. Zdaj, v začetnih obdobjih obstoja teh sistemov je v regulaciji gospodarstva prevladoval državno-planski mehanizem. Vodilna frakcija v tej nomenklature je bila birokracija, razvoj produkcijskih sil so pa zagotavljali s prvotno socialistično akumulacijo. Ne? Prej sem povedal, ena od posledic odvisnosti teh držav je bila, da je veliko pomankanje kapitala. Zato je bilo treba pač z nekim procesom, ki se mu reče prvotna socialistična akumulacija, presežek iz zasebnega sektorja, ki je bil velik, ogromen, ki je predstavljal 90% prebivalstva, torej na Kitajskem sploh, Rusiji sploh, ne, iz tega zasebnega kmečko-obrtniškega sektorja preko različnih mehanizmov, recimo reguliranih cen, prenašati v državni sektor, kar je omogočilo pospešeno industrializacijo in tudi modernizacijo celotne družbe. Te države, torej vključno s Kitajsko, so se v bistvu odklople od imperialističnega sistema in se začele zavestno razvijati po nekapitalistični poti. Vendar, na določeni stopni modernizacije, ko ni več toliko za obseg, ampak za kvaliteto gospodarjenja, je ta administrativno-planski sistem postal neučinkovit in je uveril nadaljni razvoj. Ne morem iti detaljno v razloge, zakaj se to zgodilo, lahko samo to rečem, da je problem ta, da interes birokracije, veste, to, da se oni osebno obogatijo, da ohranijo monopol nad upravljanjem, nad planiranjem in tako naprej, ni skladov z interesi razvijanja planskega gospodarstva in socialistične družbe in je zmanjšoval njegovo učinkovitost. In da bi vladajoči to učinkovitost vsem popravili, ker je postavila problem, so začeli uvajati tržne mehanizme. Prvi korak v Sovjetski zvezi so naredili že v 20. letih z uvedbo tako imenovane nove ekonomske politike, vendar je potem v obdobju Stalina sledila kolektivizacija in uvedba administrativnega planiranja. In ta sistem so potem posnemali tudi druge države, vključno recimo s Kitajsko. No, do nekega širšega in potem že skoraj nepovratnega uvajanja tržnih odnosov je prišlo šele potem v 60. in 70. letih, na Kitajskem recimo po reformah Denga Xiaopinga 1978. S tem se je zmanjšala možnost za socialistično prvotno akumulacijo in se začelo ozirati po akumulaciji v tujini. Skratka, začelo se uvažati kapital, tehnologije, središče in tako naprej. Ta strategija se je izkazala, pa ne samo v socialističnih državah, za problematično, ker je bilo treba za uvoz tega kapitala in te tehnologije povečevati izvoz, za več izvoza povečevati spet uvoz in se ujeli v nekem začaranem krogu, imeli velike probleme s plačilno bilanco, skratka, začeti se morali zadolževati, ker so pač vseeno važile več, kot so izvažale in so zapadle v odvisnost od držav upnic. Kar je v koncu 80. let, kot veste, vodil v vsesplošno krizo,
ki se je tako zaostrila za vzhodnjo Evropi, da so vladajoče grupacije edino rešitev našle v obnovi kapitalizma, pri čemer so seveda imperialistične države z veseljem priskočile na pomoč, ker obnova kapitalizma je pomenila tudi obnovo imperialistične odvisnosti. In, kaj vam to razlagam, se to morate vedeti, vzhodnoevropske države so postale dvorišče, ne, backyard zahodne Evrope, tako kot je Latinska Amerika dvorišče Latinske Amerike, bazen poceni delovne sile, ki jo zahodni kapital izkorišča bodi si neposredno v teh državah, kjer je pač velik del kapitala, če ne večina, v lasti zahodnih multinacionalk in drugih firm, ali pa ne, so pač postale, bom rekel, preskrbovalke z delovno silo, torej, ne vem, bivša Jugoslavija, Bolgarija, Romunija in tako naprej, Ukrajina, skratko vse te države, kjer se ljudje množično izseljujejo s trebuhom za kruhom. Zdaj, seveda, tukaj ne bom šel v detalje, vi veste, da so se te države integrirale v svetovni kapitalistični sistem na različnih stopnjah te hierarhične lestvice. Imate države, kot je Češka, Slovenija, mogoče še kakšna, ki so postale del tega, čemu sem rekel, imperialistično obrobje. Druge so pa zdrsele na samo obrobje, oziroma so ostale ali pa so postale med najrevnejšimi državami v Evropi. Ne? Recimo, ne, Kosovo, Makedonija, BiH so pač ostale, ali pa Albanija so ostale, pač so bile revne države že prej in so tudi ostale revne države. Nekatere, ki so bile pa že, ki pa so bile že nekoliko manj revne, so se relativno dobro razvile, ne, kot recimo Ukrajina, so pa po tem obdobju tranzicije pristale tam na dnu. No, kakorkoli, ne, čeprav so med njimi velike socialno-ekonomske razlike, je pa ena skupna značilnost večine teh držav, da so se vse uvrstile v imperialistični tabor, med drugim z vstopom v NATO, ki je eno od tistih regionalnih zavezništv, s katerimi se vzdržuje na našem območju kolektivni imperializem pod vodstvom ZDA. No, ena redkih izjem, ne, kjer ni prišlo do restauracije, kot rečeno, je Kitajska. Na Kitajskem ni prišlo do obnove kapitalizma. To je seveda kontroverzna teza. Marsikdo jo bo oporekal, pa jaz bi rekel tako. Kaj so moji argumenti v njem prid? Absolutno se strinjam, da je na Kitajskem po začetku tržnih reform leta 1978 in sploh potem po odpiranju na zahod po letu 90 prišlo, oziroma so se uveljavili ne samo odnosi tržnega socializma, to, kar so poznali v Jugoslaviji, deloma na Mačarskem in tako naprej, na Češkem, že v 70-ih letih, ne? Ampak pravi kapitalistični produkcijski način. Skratka, veste, zasebna lastnina proizvodnih sredstev, imate trg dolžniškega kapitala, imate trg lastniškega kapitala, ogromne borze v Šanghaju, Hong Kongu in tako naprej, in trg delovne sile, ki je nedvomno veliko bolj svoboden, ne samo kot je bil v Jugoslaviji bivši, ampak tudi kot je danes v Sloveniji ali pa katerikoli evropski državi. Ne? Skratka, make no mistake, obstaja kapitalistični produkcijski način na Kitajskem, vendar, ne? Zdaj upam, da vidite, zakaj sem prej razlagal razliko med družbeno formacijo pa produkcijskim načinom, kljub temu pa obstaja ta kapitalistični produkcijski način na Kitajskem v okviru družbene formacije, ki vendarle ni, ali pa ni v celoti, kapitalistična. In to niti v ekonomski bazi, niti v pravno-politični nadzidavi. Ne? Če pogledamo najprej bazo, vidite, da je 60% podjetij še vedno v državni lasti. 30% je domači zasebni, 10% je v tuji lasti. Ne? In ta lastnina je zlasti v strateških sektorjih. In res je, da ta podjetja veliko krat delujejo po kapitalističnih metodah, torej s profitnim motivom, je pa proizvodni sistem vendarle podrejen planskim mehanizmom in državnemu finančnemu sektorju, ki korigira in regulira ta tržne odnose. Ne? To je, če gledamo zdaj, sektor storitev, gradbeništva, industrije. Zlasti industrije seveda. Drugi vidik kitajske družbeno-ekonomske baze, ki prav tako ni kapitalističen, je pa agrarni, kmetijski sektor. Ker je to ena od redkih držav, kjer zemlja kot bistven proizvodni dejavnik v glavnem ni privatizirana in kmetom zagotavlja dostop do njene uporabe. Ne? Zato ni pravega trga zemlje in to ima pomembne ekonomske in tudi politično razredne posledice. Ne? V ekonomskem pogledu je posledica to, da je to mala kmečka blagovna proizvodnja, ki ni podrejena imperativom kapitalizma,
čeprav ta sega sigurno tudi v kmetijstvo. V razredno politično pomene pa to pomembno zato, ker ni prišlo do tega, da bi se kmetstvo obrnilo proti državi ali pa da bi zavračalo socializem. Ne? Recimo, če primerjamo to z Indijo ali pa posod v tretjem svetu v glavnem, kjer ni bilo radikalne socialne revolucije, je v bistvu prišlo do tega, da so kolonialni gospodarji usilili privatizacijo zemlje, da je nastala struktura zelo koncentrirane zemljiške lastnine, na eni strani veleposestnikov, na drugi strani množice siromašnih kmetov in to siromaštvo te države še zdaj tepe in ga čutijo in ga še bojo dolga desetletja čutile na svoji koži. Ves svet ga bo. Ne? In tudi Kitajska, skratka Kitajska ni šla po tej poti. Tam je bila radikalna revolucija. Ni bila pa ista enaka revolucija kot v Sovjetski zvezi, kjer na začetku so bolševiki v bistvu priznali fait accompli, da so si kmetje pravzaprav razdelili zemljo, zemljo teh občin in tudi veleposestnikov, in ampak ne, po v tem prvem obdobju je prišlo pa do kolektivizacije te lastnine in a ne, ker so bili kmetje prej že privatni lastniki teh svojih zemljišč, tudi majhnih, so to kolektivizacijo dojeli kot napad za nase in so se odtujili od sovjetske države, sistema in seveda metode, ne, s katerim je bila ta prisilna kolektivizacija izvedena, zapiranje z preseljevanjem kmetov in tako naprej, je pa povzročila hud opad kmetijske proizvodnje, velike lakote in kronično nizko produktivnost kmetijstva v Sovjetski zvezi. Zdaj, dajte, še zdaleč ne trdim, da kitajska pot, maoistična pot, ni imela težav daleč od tega, pa vendar ne, je kitajska, sodobna kitajska, mislim, v zadnjih par desetletjih dosegla pomembne uspehe na tem področju. En zanimiv podatek, lahko navedem, leta 2013 je kitajsko kmetijstvo, ki je imelo na razpolago samo 6% svetovne obdelovalnih površin, prehranjevalo 22% svetovnega prebivalstva. Ne. To je ogromen dosežek. In ne, v tem času, sploh pa po tem času, je bila tudi že izkoreninjena skrajna revščina. Zadnji argument v pritezi, da kitajska družbena formacija ni kapitalistična, je pa ta oblika njene pravno-politične nadzidave, torej pravni politični sistem. Mislim, da o tem ni treba posebej govoriti, ker je evidentno, da kitajski državni aparat še vedno termidorski v tem smislu, kot sem ga preopisal, torej realno statističen, če hočete, da sicer ne omogoča razvoja socialistične demokracije, ampak hkrati preprečuje tudi obnovo ali pa nastanek buržoaznega državnega aparata, zlasti teh oblastnih aparatov, kot so parlamentarizem in tako naprej. Ne? In mislim, da se v tem pogledu pravno-politična ureditev na kitajskem po letu 78 tudi ni bistveno spremila. Stališča mojega konceptualnega aparata je samo še en argument, s katerim bi lahko ne, recimo ovrgli to mojo hipotezo, da Kitajska ni, pa še ni kapitalistična družbena formacija. Mi smo zdaj pogledali torej, samo te notranje dejavnike, lahko pa pogledamo tudi seveda zunanje dejavnike. Ampak za trenutek se vseeno stavimo še pri notranjem razvoju, se pravčujem. Ker lejte, zdaj sem dobro, zdaj sem navedel neke argumente konceptualne, ki se mi zdi, da stojijo, ampak preverba je pa vedno praksa oziroma empirija. In jaz mislim, da ena kratka primerjava z Rusijo in Indijo pokaže, da tudi po učinkih po svojem razvoju, ne samo konceptualno, odstopa Kitajska od kapitalističnih družbenih formacij. Zakaj ravno primerjava z Rusijo in Kitajsko? Zato, ker je v Rusiji nesporno prišlo do obnove kapitalizma, ne? Z Indijo pa zato, ker je pač recimo socioekonomsko po položaju v svetovnem sistemu pred nastopom revolucije relativno podobna država, pa seveda Indija je primer države, kjer kapitalizem ni bil odpravljen. Ne? Kar se tiče primerjave z Rusijo, bi upozoril samo na par zelo pomenljivih podatkov. Med letoma 90 in 2015 je v Rusiji prišlo do, veste, blaznega ekonomskega kraha in stagnacije, zaradi česar se je narodno bogatstvo, merjeno v BDP, povečalo samo s 400% na 450%.
Potem, ko na Kitajskem je bila prava eksplozija, 125% BDP-ja na 700% BDP-ja je bilo vredno premoženje, torej infrastruktura, podjetja, stanovanja. Poleg tega je na Kitajskem to narodno bogatstvo, ki je v zasebni lasti, raslo skupaj s tistim, ki je v javni lasti, in tisto, kar je bilo akumulacija kapitala, in bilo je zelo veliko, se je uporabljala za financiranje domačih investicij. Medtem ko kaj se je dogajalo v Rusiji, ta razred oligarhov je svoje bogatstvo povečeval predvsem na račun javnega bogatstva in namesto v investicije v domače proizvodno in ekonomijo prelival ta sredstva na zahod, v razne davčne oaze in tako naprej, kjer imajo ruski državljani, pazite, že več premoženja kot vsa ruska gospodinstva v domovini. Ali vsaj so ga imela, bomo videli, če ga bodo obdržala. Neenakost, ne? Zdaj govorimo o neenakosti, je sicer tudi na Kitajskem velika, nesporno, vendar opazno manjša kot v Rusiji. En zanimiv podatek je ta, da spodnjih 50% prebivalstva je dohodek spodnjih 50% prebivalstva v Rusiji je stagniral vsa ta leta od 90. do 2015, medtem ko se je Kitajskem povečal za petkrat, skratka popeteril se. Ne? To nam kaže pač, ne, da je seveda na Kitajskem se odgajali nekaj bistveno drugačnega kot v Rusiji, čeprav sta bili leta, ne vem, 90, ne, po notranjem ustroju, relativno podobni državi, vsekakor veliko bolj podobni kot je Kitajska bila z, ne vem, ZDA, Indijo in podobnimi državami. Zdaj, če damo za primerjavo še Indijo. Ne? Indija in Kitajska imata sicer zdaj že skoraj enako število prebivalstva, okoli 1,4 milijarde, vendar je Indija neprimerljiva z Kitajsko. Kitajska ima petkrat večji BDP, ima skoraj desetkrat večji industrijski sektor in tudi neenakost v teh državah je na Kitajskem manjša in tudi trendi so drugačni. Kot rečeno, dohodek spodne polovice prebivalstva na Kitajskem se je od leta 1980 popeteril, na Indiji se ni niti podvojil. Če povzajamo umestnih 40%, se je na Kitajskem njihov dohodek narasel za 8-krat bolj kot v Indiji. In tudi rast neenakosti se je po letu 2005 začela na Kitajskem umirjati, v Indiji je celo pospešila, tako da po nekih zadnjih podatkih, ki sem jih uspel najti, je 10% najbogatejših na Kitajskem razpolagalo 44% dohodka, kar je za evropske razmere sicer zelo veliko, no ampak v Indiji pa skor 57%. Ne? In če vzajemo še neenakost v premoženju, vidimo, da je Ginijev koeficient razporeditve premoženja na Kitajskem okrog 70, kar je približno v rangu Francije, medtem ko je v Indiji 82, ne? To je pa v rangu že skoraj ZDA. In mogoče zadnje, ampak morda celo najpomembnejše, kot rečeno, Kitajska je tako rekoč odpravila skrajno revščino, medtem ko ima Indija še vedno največjo populacijo skrajno revnih ljudi na svetu, sicer podatki niso zanesljivi, zanesljivi podatki za Indijo so zadnji za 2011, ko je še skoraj 23% prebivalstva živelo pod globalnim pragom revščine. Pa se to je res malo. 1,9 dolarja na dan, preračunano sicer v kupno moč. Takrat jih je bilo na Kitajskem še 8% takih, leta 2019 pa samo še 1 promil. Skratka, mislim, da to nekako kaže na to, no, da prvič, da Kitajska družbena informacija ni v celoti kapitalistična in še več, da tiste značilnosti njenega razvoja, ki so pač uspešne po vseh običajnih merilih, so po vsej verjetnosti posledica prav teh nekapitalističnih vidikov. Ker drugače ni razumljivo, zakaj ne bi zdaj Rusija cvetela ali pa Indija cvetela, če bi bil kapitalizem tist, kar prinaša tako visoko gospodarsko rast in vse splošni napredek družbe. No, ampak zdaj pa res tisto, kar sem prej napovedal. Ne? Še en argument je, zdaj smo gledali skratka notranje ustroje kitajske družbe pa njen razvoj. Zdaj pa še en argument, ne, ki ga moramo upoštevati, torej, to je pa zunanje, mednarodni položaj Kitajske. Ali je mogoče mednarodni položaj Kitajske tisti, zaradi katerega lahko rečemo, da je Kitajska kapitalistična družba? Ne? Ker če se spomnite, sem na začetku predavanja povedal, da tudi obrobne kapitalistične družbe
Niso kapitalistične zato, ker bi bil domači kapitalistični produkcijski način glavni produkcijski način v njih, ne? Ampak so kapitalistične zato, ker so odvisne od kapitalizma v središči, v tujini, v imperialističnih državah. Mislim, da za Kitajsko to ne velja. Res je sicer, da na Kitajskem je še vedno so ljudje, delovni ljudje podvrženi presežnemu izkoriščanju, vendar se pogoji menjave močno izboljšujejo. Leta 95 recimo, je Kitajska za 100 ur dela v svojem izvozu dobila samo protivrednost 4,7 ure dela v uvozu iz ZDA. Do leta 2014 je to naraslo že na 17,5 ur. Ne? To je kar, to je izjemno visok porast. Ne? In to je po mojem posledica tega, da medtem, ko je v drugih državah, teh obrobnih, perifernih, proizvodna za svetovni trg organizirana nekako v enklavah. Recimo, bodi si v sektorju pridobivanja nekih mineralov, bodi si v sektorju pridobivanja nafte, skratka tam, kaj ima neko, recimo temu primeralno prednost, ali pa monopol, ali pa kaj podobnega, je, ampak ostane tam, je v bistvu kitajski izvoz omogočil razvoj celotnega gospodarstva in cele družbe. In to v glavnem zato, ker je Kitajska uspela od tujega kapitala izsiliti prenos tehnologij, ki jih zdaj naprej razvijajo kitajska podjetja. In to se odraža v visoki tehnološki ravni kitajskega gospodarstva, kjer je danes v strukturi izvoza že skoraj 30% visokotehnoloških proizvodov, kar pomeni približno 17% svetovnega trga tovrstnih izdelkov. Ne. Kako zelo je Kitajska napredovala na tem področju, vidite, če se spomnite recimo te raznih sankcij, ki jih zdaj uvajajo zadnja leta ZDA, ne, proti podjetjem kot je Huawei. Skratka, v tem segmentu ZDA niso več konkurenčne z ekonomskimi sredstvi, ne more več svojega monopola tehnološkega zaživati z ekonomskimi sredstvi in morajo ali skrivljati konkurenco ali pa dobesedno izrivati firme iz trga. Ne. Sveda, Kitajska ni na vseh področjih v svetovnem vrhu, to drži, zaostaja, ne vem, na področju letalske industrije, polprevodnikov, jedrske energije in tako naprej, ampak to ni neka življenjska odvisnost, ne, to je, so stvari, pač, kjer je možen absolutno napredek in ne blokirajo splošnega razvoja Kitajske. Vseh teh razlogov je Kitajska danes, no, po industrijskem potencialu in notranjih kohezivnosti svojega gospodarstva, ne, v bistvu pred vsemi drugimi državami, razen mogoče ZDA in EU, ampak tudi tukaj je po obsegu že pred njima. Ne. Pred kratkim sem neke najnovejše podatke gledal in je bil en zanimiv podatek, da danes, gledano v stalnih cenah, oziroma tekočih cenah, je BDP Kitajske 74% BDP ZDA, torej 3/4. Ampak če to preračunamo v standardne kupne moči, je kitajsko gospodarstvo v resnici že večje, 118%. Ne. Zdaj, če bi v resnici pogledali še en korak naprej, pa bi odbil vse tiste pravne, finančne, ne vem kakšne storitve, skratka tisto meglo, ki je zdaj ZDA proizvaja v glavnem, ne, pa bi pogledali, kaj je res za tem, pa koliko je dela uloženega v posamezne produkte, skratka kakšna je njihova delovna vrednost, ne pa cena, ker jasno, če ima Američani 10-krat više plače, da ne, zaradi neenake menjave seveda potem tudi BDP napihne. Ampak tudi, če to pustimo, ne, je, mislim, kakaj bi se ta razmerja še bistveno drugače bila videti. Ne. In če to primerjate recimo v Sovjetsko zvezo, ki je leta 75 po tem kriteriju, skratka po purchasing power parity, dosegla 44% ne, BDP ZDA, vidite, da smo na pragu res velikih sprememb. Kar se tiče industrije, danes je kitajski industrijski sektor nedvomno največji na svetu in Kitajska je tudi prva po izvozu blaga. In sicer v lanskem letu mislim, da je izvozila že 92% več kot ZDA. Ne. In še en drug pokazatelj, ki je mogoče še bolj pomemben, ker kaže na to, kaj bo v prihodnosti, je akumulacija kapitala. Neto akumulacija kapitala. Po podatkih tega avtorja Rossa je bila kitajska akumulacija, neto akumulacija približno 600% ameriške. Ne. In če seveda investicije napovedujejo, kaj bo v prihodnosti, si lahko seveda predstavljamo, kaj to pomeni.
Sploh pa ne, vidimo, da je kitajski, tako imenovana kitajska pot, Kitajsko pripravljala bistveno pred vse druge tako imenovane subimperialistične države, tiste države, ki jih vi poznate pod kratico BRICS, torej Belgija, Brazilija, Južna Afriška republika in te države, ne, na kateri bi tudi Turčijo dali sem noter in tako naprej, Indija, boste videli, ne, da so nekaj časa, se verjetno še spomnite, so te države zelo navduševale zlasti borzne posrednike, ki so te emerging, nastajoče trge videli kot zelo visoke donose. No, z leti se je pokazalo, da je bila to predvsem konjunkturna rast in danes so vse te države z izjemo Indije tudi po kapitalističnih kriterijih v gospodarski krizi ali pa stagnaciji, ne, ker so pač odvisne od izvoza surovin in primarnih izdelkov in so tehnološko pač daleč od kakršnega, skratka svetlobna leta od Kitajske. Ne. Tako da, mislim, da Kitajska ni odvisna kapitalistična družbena formacija, skratka ni periferna kapitalistična država, saj ne navadna. No. Mislim, da te podatki to o tem zelo jasno pričajo. Pravzaprav so gospodarski uspehi Kitajske in družbeni tako veliki, da je na Zahodu danes prevladuje nek drug ekstrem. Torej, ne da je Kitajska postala neka čisto običajna kapitalistična obrobna država, ampak da je pravzaprav že postaja neka imperialistična sila, ki naj bi se ZDA borila za hegemonijo, če že ne v svetovnem merilu, pa saj v svoji regiji. Ne, in kot eden argumentov, ne, za to tezo navajajo recimo to kitajsko znano pobudo nove svilnate poti, torej njihove investicije v logistične povezave in pridobivanje surovin, zlasti tega veliko Afriki, in navajajo tudi krepitev vojaške moči in ustrajanje pri ozemljski celovitosti Kitajske. V to se nažalost ne morem preizpuščati, ampak sem bom si dovolj zlobno pripomniti, ne, pri tem argumentu, da seveda kolektivni Zahod ima zelo izrazito dvojna merila, ko gre za ozemljsko celovitost. Ne. V središčnih državah, kot sta recimo Velika Britanija ali pa Španija, in v njihovih protektoratih, kot je recimo Ukrajina, zagovarjajo ozemljsko celovitost za vsako ceno. V državah, ki pa so irelevantne, niso potrebne za vzdrževanje kolektivnega imperializma, recimo v bivši Jugoslaviji, Sovjetski zvezi, tudi na Kitajskem pravzaprav, pa podpirajo separatizem. Ne. Tako da ta argument, ne, če ga sploh, če ga primerjate s tem, koliko ima ZDA vojaških baz, koliko ima ZDA mornarice, letalonosilk, jedrske grožnje in tako naprej, s Kitajsko ne pije vode. No, ampak bolj resnim argumentom, jaz mislim, da ta teza, da je Kitajska subimperialistična ali pa imperialistična, kako želite, država je po mojem nepravilna iz vsaj dveh razlogov. Prvi razlog je, da je kot rečeno imperializem nadvlada središča, ki omogoča akumulacijo kapitala z presežnim izkoriščenjem delovne sile in izrabo naravnih dobrin. To je naša definicija, moja definicija. Ampak, gledajte, če kitajska družbena formacija ni kapitalistična, potem njena vojaška, zunanja in trgovinska politika ne služi zgolj akumulacije kapitala. Ne bom rekel, lahko tudi služi, ampak ne služi zgolj akumulacije kapitala, ampak krepiti te celotne formacije. In dokler je tako, dokler ta boj med recimo temi etatističnimi težnjami in kapitalističnim produkcijskim načinom na Kitajskem ni izgubljen z mojega socialističnega vidika in verjamem, da tudi z vidika tretjega sveta, ki se želi, predvidevam, osvoboditi svoje odvisnosti in presežnega izkoriščenja, ta boj, dokler ta boj ni odločen, ne, ne moramo reči, da so to vrstne investicije krepiti del svetovnega imperializma. Ne. Mogoče drugo vprašanje, o tem bo verjetno naslednje predavanje podsvečeno temu vprašanju, so kitajske investicije recimo v tovarne, v proizvodne dejavnost v tujih državah. Zdaj, kako je v Srbiji, ne vem in ne bom govoril, vem pa, da je recimo v Sloveniji imate primer Gorenja, ne, najbolj znana taka investicija. Ne. In ker so se zdaj izborili z
neko napoved stavke, kar precej visok regres, če primerjate pač z minimalno plačo. Sicer so zahtevali, mislim, da 100 evrov več, ampak na koncu so bili zadovoljni tudi s tem. Skratka, ne vem, če drži teza, da bi Kitajci v Gorenju uvajali više stopno izkoriščanja kot velja sicer v slovenskem gospodarstvu. Predvsem je pa treba poštevati, da tukaj, ne, v Sloveniji, Grči, Evropi itd. kitajski kapital nastopa podobno kot katerikoli drug kapital. Ne. Skratka, da Kitajska ni tista, ki diktira oblike in stopne izkoriščanja v Sloveniji ali po teh ostalih državah, ampak to počnejo domače oblasti, domači kapital in seveda imperialistične institucije in tuji kapital, ki je v teh državah še vedno bistveno prevladujoč. Ne. Tako da, z tega vidika mislim, da je teza, da bi bila Kitajska subimperialistična država, ni utemeljena. Poleg tega je pa, kot rečeno, sodobni imperializem kolektiven, torej bi Kitajska lahko postala del, torej subimperialistična država ali pa imperialistična država samo, če bi bila v tej funkciji koristna za kolektivni imperializem pod vodstvom ZDA. Jaz mislim, da ni. Glejte, ne vem, surovine, ki so na Kitajskem, poceni delovna sila na Kitajskem, ja, to lahko svetovnem imperializmu pride zelo prav in ja, to izkorišča svetovni imperializem, kolikor pač mu razmere dopuščajo. Ampak vojaška moč Kitajske, močna kitajska neodvisna država, zunanja politika, potem pa ni absolutno nobene potrebe v kolektivnem imperializmu. Nasprotno, ne, vi veste, da ZDA v Indo-Pacifiški regiji same neposredno izvršujejo funkcije, ki so potrebne za ohranjanje kolektivnega imperializma, oziroma jih outsourcajo svojim tako imenovanim zaveznikom, ki jih Kitajska ekonomsko spodriva, lahko rečemo, oziroma saj same se čutijo prizadete in vojaško in politično zelo ostro in vedno ostreje nas nasprotujejo Kitajski. Ne? Torej, to je Tajvan, to je Japonska, to je Južna Koreja, to so Filipini, to je celo Avstralija in zdaj veste zadnje mesece in zdaj zadnje tedne še bolj intenzivno, se NATO že, se tudi NATO, ne, ki je kao severnoatlantska zavezništvo, že postavlja izrecno proti Kitajski in ameriška diplomacija bi rada v to koalicijo proti Kitajski spravila tudi Indijo, celo Vietnam, ne. Nekateri ameriški ideologi bi radi tudi Rusijo na tej svoji strani, vse zato, da bi pač zadržali Kitajsko. Ne. Mislim, da tukaj jim pa vse moramo verjeti, da ti ljudje približno vejo, kaj delajo, da to dejansko kaže na to, da po kakšnih uslugah sodobnemu kolektivnemu imperializmu strani Kitajske ni nobenega prepraševanja in če ni popraševanja, to pomeni, da za Kitajsko ni mesta v kolektivnem imperializmu. Tako da, kar se tiče te svilne poti in kitajske zunanje politike, je po mojem pravo vprašanje, to, ali bo Kitajska s temi projekti uspela obiti teh pet monopolov imperialističnih držav, zlasti nad svetovnimi transportnimi potmi, ne, o tem se tukaj največ govori, finančnim sistemom, ne, sistemom menjave blaga in dostopom do surovin in energentov. Tako da, če mene vprašate, jaz bi tukaj rekel, da je to prej reakcija na objektivne vere, ki jih Kitajski in ostalemu tretjemu svetu postavlja s kolektivnim imperializem, kot pa del tega kolektivnega imperializma. Jaz sem prepričan, da vi tudi z lastnimi očmi, zlasti danes, vidite, da ne obstaja nekaj tazga, kot je neka nepristranska svetovna ureditev, ne obstaja. Da tukaj ni nekega neutralnega terena mednarodnih odnosov, ampak da imajo tukaj še vedno monopol imperialistične države. Ne? Ker recimo te države danes recimo odločajo tem, kdo bo vključen v svetovni plačilni sistem SWIFT. Ne? Iran so že izključili, Kuba najbrž ni bila niti vključena, zdaj so izključili še v glavno tudi Rusko federacijo in tako naprej. Ne? Kratka, to ni. Veste, to ni samo tako, ne? Če damo primerjavo ne, z nogometno tekmo, da imajo prvič oni seveda največ denarja imajo najboljše igralce tam. Ne, oni imajo tudi sodnika, plus ne, celo igrišče njihovo in po potrebi pač vas lahko sterajo brez tekme iz igrišča. Ne? Odločajo tudi o tem, kot ste videli v zadnjih mesecih, kaj bo z deviznimi rezervami držav, kot je, ne vem, Afganistan, Venezuela,
Ruska federacija. Ne? Kaj bo s premoženjem teh držav in državljane v tujini in tako naprej. In odločajo, kar je za Kitajsko ne, sigurno življenjskega pomena, kdo lahko prodaje in kupuje energente in surovine, no, pravzaprav katerokoli blago. In to ne samo na njihovih trgih, v redu, ne? Če bi pač on rekel, lejte, mi iz teh pa teh razlogov nočemo, da se uvaža sem kitajsko blago, ruski plin, dobro, njihova stvar. Pak ne, ne? Tisto, kar oni hočejo doseči, recimo, kar so dosegli ameriške sankcije proti Kubi in tako imenovane sekundarne sankcije ali pa proti Iranu, je, da ne omogoča samo trgovanje z ZDA, ampak z komarkoli druge na svetu. Ne? In na isti način so ZDA pristopile pred, ja, zdaj že recimo kakšno leto, dve leti so to počele, ne? Proti projektu Severni tok 2, tega znanega plinovoda. Ne? Jaz so pač z nekimi sekundarnimi sankcijami iz projekta najprej spravile vse možne podizvajalce in ga toliko časa zavlekle, da se zdaj vidite pač kaj zgodilo. Ne? In tudi zdaj v zadnjih dneh ne seveda poskušajo omejiti izvoz ruskih energentov in drugega. Ne spet, ne samo na svoje trge, ampak po vsem svetu. Ne? In to je seveda nekaj, kar zadeva tudi te države, ki se tem sankcijam za zdaj še niso priključile. Tako da, zdaj se bližamo koncu, ker zdaj prehajamo že nekaj splošno, bo rekel, dnevno politično vprašanje, pri katerih je, se veste, vedno možnost, da človek pač nima cele slike, podatki niso popolni. Ampak kakorkoli rekel bi tako, da pričakujem, ne, da je pričakovati, da bodo Kitajska in tudi druge države tretjega sveta, ki bi se rade znebile imperialistične odvisnosti, morale poskušati doseči nekakšno alter globalizacijo, če lahko uporabim ta izraz, skratka, uveljaviti nek nov sistem mednarodnih odnosov, ki bi bil bolj neodvisen od teh petih imperialističnih monopolov, oziroma bi vsaj delno odpravil. In jaz ne pravim, da se bo to samo po sebi zgodilo, ali da bo zadostni pogoj za novi protiimperializem, sem pa prepričan, da je to nujno, če kaj takega želimo. Zdaj vidim, da se moj čas pravzaprav že iztekel in ne bi rad, da zamikamo naslednje predavanje, bi vam tudi privoščil, da si pač vzamete tisti, ki boste ostali, malo pauze, malo predahnete pred naslednjim predavanjem. Zato bi v bistvu končal z enim vabilom. V planu sem imel namreč, da bi še nekatere perspektive nakazal nadaljnega razvoja Kitajske in svetovnega imperialističnega sistema. Predvsem tiste razloge, no, zaradi katerih mislim, da po kapitalistični poti ne tretji svet, ne Kitajska, pravzaprav niti cel planet ne bo mogel rešiti te demografske, ekonomske in zlasti tudi okoljske krize, ki je pred nami. Vendar zdaj za to ni dovolj časa in bi bilo škoda tukaj nekaj na hitro improvizirati. Zato vas vabim, da preberete moj prispevek z naslovom Sodobnim imperializem v reviji Borec, eni od številk, ki je šla na koncu lanskega leta. No, ker je bila urednica revije tako prijazna, da nam je dovolila, da prosto uporabljamo, bom jaz prosil naše organizatorje, da bodo skupaj z tem videom predavanja naložili tudi tisto zapis, kjer sem uspel malce več napisati o tem. Hkrati pa, ker nam danes na nek način odrekam, oziroma samo odžrl diskusijo, smo se že pogovarjali, da bomo v zvezi s temi tezami ali pa s temi opredelitvami, ki sem jih jaz dal in seveda tudi drugimi, organizirali neko posebno razpravo, kjer boste imeli vsi dovolj časa, da se naprej pripravite in kjer bomo zbrali malo več diskutantov in ne bo tak tega ex-katedra pristopa. S tem se vam jaz v bistvu zahvaljujem. Zdaj, se pravim, če bi kdo hotel kaj komentirati, jaz nimam popolnoma nič proti, ampak se mi zdi, no, da glede na to, da nas vas čaka še eno predavanje, mogoče res prehranimo to za enkrat drugič.